Ko sem pred 100 dnevi postal minister, mi je bilo jasno, da prihajajo težki časi. Cene energije ogrožajo naše gospodarstvo, podjetništvo, obrtništvo. Vsak dan sem v stiku z gospodarstveniki, z ljudmi, ki živijo od dela. Slišim stiske in slišim strah pred negotovostjo, celo v tistih najbolj uspešnih podjetjih naše države. Cele panoge, gospe in gospodje, so pod velikim pritiskom. Zato je v teh časih zame eden najpomembnejših dosežkov zadnjih 100 dni, iskreno, vzpostavitev zaupanja med ministrstvom, med vlado, med gospodarstveniki, med delavci, med zbornicami, med združenji in med, na konc koncu, med vsakim posameznikom. Samo z sodelovanjem lahko zmagamo to krizo. Ampak lahko tudi, če sodelujemo, zagotovimo nadaljni razvoj našega gospodarstva. Nadaljni razvoj gospodarstva z visoko dodano vrednostjo, odprto seveda v svet, gospodarstvo, ki bo seveda zeleno, digitalno in inovativno, ter sposobno gospodarstvo, ki bo uresničevalo strateške interese naše države in naše družbe. Zato moramo skozi to krizo iti povezani. V bistvu in tudi solidarni. Ministrstvo je v zadnjih 100 dneh izvedlo več ukrepov, s katerim seveda želimo čim bolj stabilno in predvidljivo poslovno okolje narediti za naše gospodarstvo. Tudi v teh težkih časih. Ustavil sem na regulaciji pogonskih goriv, čeprav je že minister Kumer povedal, pa vendarle. Zato imamo, ker smo regulirali pogonska goriva, imamo danes naše gospodarstvo in tudi naši ljudje, izven avtocest in hitrih cest eno izmed najnižjih cen pogonskih goriv v primerjavi s sosednjimi državami. To ni nepomemben podatek. In drugo, kar je zelo pomemben podatek, s to regulirano ceno smo v bistvu preprečili škodo za denar davkoplačevalcev. Drugo, v sodelovanju z gospodarskimi zbornicami in vsemi drugimi zbornicami smo sprejeli zakon s prvo pomočjo gospodarstva v višini 40 milijonov evrov za kritje povišanih stroškov elektrike in zemeljskega plina. Podjetja bodo prijela tako imenovano enostavno pomoč v višini 500 tisoč evrov. To bomo naredili tako, da bomo 30% upravičenih stroškov, če se je seveda zadeva njim na plinu in elektriki povečala dvakratnik, bodo dobili teh 500 tisoč evrov. Za večja podjetja pa bomo namenili tudi do 2 milijona evrov pod istimi pogoji. Likvidnost je ta moment ena težava, ki seveda terja probleme v gospodarstvu. Zato bomo že v tem mesecu bo gospodarstvu na voljo več kot 80 milijonov evrov likvidnostne pomoči v obliki posojil našega slovenskega podjetniškega sklada v sodelovanju z Razvojno banko SID. Poleg pomoči za omilitev posledic energetske krize seveda skrbimo tudi za razvoj podjetij. Ministrstvo bo letos podjetjem namenilo 670 milijonov evrov razvojnih sredstev. Seveda to tudi so naši predhodniki delali, mi bomo nadaljevali, bom rekel, še s hitrejšim tempom. Ta denar bo namenjen za raziskave, razvoj in inovacije, za investicije, za večjo produktivnost, za zeleni in digitalni prehod, ter seveda bomo povečali tudi sredstva za naš kakovostni slovenski turizem. Ne nazadnje, v teh 100 dneh smo dosegli, da smo dobili več kot 20 milijonov več dodatnih sredstev za naše naložbe v gorska središča. Lahko pa povem, da bomo v roku dobrega tedna v kratkem objavili tudi razpis za 69 milijonov evrov za investicije v nastanitvene kapacitete v turizmu. Seveda je naša pozornost usmerjena v energetsko krizo. Močno in odločno regulacijo trga z električno energijo je seveda jasno pričakovanje gospodarstva. Vendar pozor, naš predsednik vlade, vsi ga poznamo kot enega največjih strokovnjakov, ne samo v Sloveniji, tudi
izven naše domovine, je seveda tudi en velik zagovornik odločne intervencije na evropski ravni. Gospodarstvo lahko pričakuje od te vlade celovit pristop pri pomoči skozi to krizo, ki ga sestavljajo seveda najprej ukrepi za regulacijo cen, ukrepi za zaščito delovnih mest, kar je zelo pomembno, ukrepi za ohranitev likvidnosti podjetij ter ukrepi, da gledamo še malo naprej, ukrepi za spodbujanje naložb v večjo energetsko samozadostnost, učinkovitost in varnost. Če je bilo po moje, bi mogla zdaj priti sem naša Irena Šinko, ampak so meni rekli, da moram prebrati, Irena, to je tvoje delo. To vlado odlikuje dobro sodelovanje med resorji. Imam pomembno nalogo, da seveda še enkrat na kratko povzamem upravljeno delo za zaščito slovenskih kmetij, živilske industrije, ki ga je Irena po moje upravila odlično. Zdaj bom samo našteval, Irena, pa boš pol popravila, če sem vse prav naredil. Več kot 22 milijonov evrov smo namenili za subvencije za gorivo, gnojila, za nakup repromateriala in pomoč mlečnemu sektorju. Kmetijska in ribiška podjetja in zadruge smo vključili v sofinanciranje visokih cen elektrike in plina. Vlada je v obdobju slabih obetov zagotovila finančna sredstva za odkup pšenice v višini 12 milijonov evrov in določili smo košarico cen 15 osnovnih skupin živil in potrošnikov in omogočili pregled nad cenami primerljivih proizvodov v glavnih slovenskih trgovinah. S tem želimo na nek način samo omejiti podražitve in, kar je ključen cilj, umiriti inflacijo. Počasi zaključujem. Gospe in gospodje, če bomo delali skupaj, je lahko ta kriza priložnost za hitrejši razvojni preboj slovenskega gospodarstva. Naš skupen cilj je, da slovensko gospodarstvo ohrani konkurenčnost in razvojno sposobnost. S tem pa seveda zagotovimo zaposlenim dobre pogoje, dobre plače in blaginjo za naše državljanke in državljane. Hvala lepa.